Spoštovani, Slovenija je izgubila edinega slovenskega ladjarja, to je splošno plovbo, tisti moment, ko smo to splošno plovbo prodali tujcu. Svojevrsten način prodaje kar v ministrovi pisarni za dokumenti, ki nosijo strogo zaupno, denar pa naj bi šel nekje za poplačilo dolgov, za vojno škodo, seveda, če posplošimo, za naše vrle domobrance v Argentino. In kako se je ta prodaja odvijala? Zelo preprosto. Pod mizo, kot že rečeno, Sod in Kat sta dobila direktivo, da morate to prodati gospodu Deleju, to je nemški kupec, ki je prišel do deleža prvo v pomorski družbi in seveda sanirano, splošno plovbo, oprano vseh dolgov, kajti sanirali ste jo vi, davkoplačevalci, z 75 milijoni dolarjev plačenega dolga in poroštvom države za vse ostale terjatve je bila prodana za pičlih 50 milijonov, ki jih je gospod Dele samo posodil za 3 dni. Gre tudi za sum prirejanja bilanc in nedvomno tudi za dejstvo, da si je gospod Dele po tretjem dnevu plačila oziroma posojene kupnine, kupnino že kar izplačal v višini 50 milijonov evrov nazaj, tako da je prodal 2 stari ladji, ki so bile po naključju mnogo dražje kot 2 novi, ki jih prav tako kupuje sedaj splošna plovba. In ravno zaradi tega smo v Slovenski nacionalni stranki vložili tožbo proti sodu, ki pogodb za čuda Božjega ne pokaže, pravi, da so poslovna skrivnost, ni dovolil tudi izvajanja predhodnega dejanskega pregleda poslovnih listin, tako imenovanega due diligence za vse dražitelje in kot že rečeno, dražitelji, ki so bili v prvi vrsti dobri ponudniki za odprte ponudbe, kasneje se je vlada premislila oziroma sod premislil in izvršil dražbo, so morali prijaviti tudi zgornjo mejo, do katere bodo dražili. Skratka, zelo čudne zadeve, pogodb ni možno videti, dokumenti prenosa iz države na sod so nosijo strogo zaupno oznako in jutri bo potekal tudi sklic izredne seje Komisije za nadzor proračunske porabe, ki smo jo uspeli na našo pobudo sklicati v državnem zboru. Upajmo, da na ta način prekličemo in obudimo te pogodbe, ki so skrite in da na nek način tudi zagotovimo, da se zaradi krivdnih razlogov kupoprodajne pogodbe razdrejo in da slovensko ladjarstvo zopet postane slovensko. Hvala lepa.